Še ni pol leta, odkar imam tale rastlinjak in že sem prišel do odločitve, da je bila postavitev rastlinjaka res dobra odločitev. Še posebej zato, ker je poleti v njem zelo enostavno in super vzgajati paradižnik. In v tem videu bi rad pokazal enih 5 praktičnih trikov za lažjo vzgojo paradižnika v rastlinjaku. Nekateri zalivajo paradižnik v rastlinjaku vsak drug dan ali pa z kapljičnim namakanjem se vse skozi zaliva, kar ni nič narobe, če imamo izobilje vode. Zaradi mene lahko tudi vsake 4 ure se zaliva paradižnik v rastlinjaku, ampak nobene potrebe ni po tem. Prvič sem slišal za to, da se v rastlinjaku paradižnika ne zaliva na enem predavanju in je trajalo kar nekaj let, da sem zdaj lahko končno letos to probal v praksi. In to, kar vidimo zdaj, je v bistvu paradižnik, ki že dobre 3 mesece, skoraj 4, ni bil nič dodatno zalivan po presajanju. To velja seveda za manjše rastlinjake. Tale najin je 4x7 metrov, kjer lahko korenine paradižnika gredo ob strani ven iz rastlinjaka, po tleh seveda. Ker ves dež, ki pade na to površino rastlinjaka, ni izgubljen, ampak se ob strani bolj vpije v sama tla in tam so korenine paradižnika prisotne in to vlago seveda posrka. Sama zastiranje v rastlinjaku je seveda tudi zelo pomembno, da so vlago, ki pa je že noter v rastlinjaku, čim dlje zadržimo in zmanjšamo izhlapevanje. To vse velja za paradižnik, za katere druge rastline, ki bi jih tudi poleti vzgajali v rastlinjaku, recimo papriko, jajčevec, kumare, pa to ne velja, ker one pa potrebujejo več vlage. Nimajo tako globokih korenin kot paradižnik in tudi recimo v enem delu rastlinjaka, kjer raste paprika in ni bila nič zalivana, se je pozna narasti, rumeni listi so in ni tako, kot bi moglo biti. Okus paradižnika zrelega ni nič kaj drugačen, zaradi tega tudi lupina ni nič bolj trda, ker se pač ne zaliva. Po končani sezoni paradižnika pa je treba vso površino rastlinjakov konkretno zaliti, ker se lahko noter začnejo nabirati različne soli in bi se pH spremenil v tleh. In od oktobra do aprila se bo zalivalo, noter, če bo treba, se tudi nakida sneg, ki se počasi topi in bo zopet prepojil tla in tla bodo za drugo leto spet pripravljeno za vzgojo paradižnika. Da v rastlinjaku ni gužve, je zelo fino paradižnik negovati v en vrh, da redno obtrgujemo zalisnike in redčimo spodnje starejše liste. Ta tehnika se v angleščini imenuje hard pruning, pomeni pa to, da smo res redni z čiščenjem zalisnikov, da je en vrh, ki raste v višino, vse spodnje liste pa potrgamo do že izoblikovanih plodov, tako da imamo v bistvu čisto steblo in paradižniki na soncu prej dozorijo. Možno pa je tudi, da samo rastlino negujemo v 2 vrha, to pomeni, da en zalisnik pustimo že nekje zgodaj v rasti in v bistvu pa rastlina tekmuje med sabo in tvori 2 stebli. V rastlinjaku za paradižnik ni potrebno postavljati količkov, ker imamo že konstrukcijo pripravljeno in je super vzgajati paradižnik ob vrvici. Torej vrvico moramo nekako pritrditi na sam vrh in zapičiti v sama tla. Ni potrebno nič drugače fiksirati, ker takoj, ko parkrat usukamo paradižnik okoli, se sprime te vrvice in s koreninami poveže v tleh in je zelo stabilno potem sama opora, ko paradižnik vzgajamo v 1 ali pa 2 vrha. Ker je paradižnik v rastlinjaku omejen s streho, zelo hitro doseže vrh in škoda je v sami rastni sezoni ščipati že vrhove stran, fino je spuščati samo vrnico nazaj k tlom. To pa dosežemo z takim finim kovinsko sponko. To se naredil sami z aluminijaste žice, se zapiga in okoli se navije vrvica, ki se tekom rasti vedno spušča k tlom, spodaj pa čisto steblo se dejansko položi na tla. Še vedno, ko raste paradižnik, lahko recimo nekje v avgustu, zelo idealen čas, že presajamo in sejemo različno zimsko zelenjavo, ki bo rastla v rastlinjaku. Paradižnik zelo fino senči sama tla in je boljše za presajanje teh sadik, se bolje ukoreninijo. Rukolo, solate, peteršilj, različne radiče in endivje, kolerabice, brokoli, zelo širok pester zelenjav lahko še nasadimo spodaj.
In super je, ker takrat, ko presajamo, moramo seveda tudi zaliti same rastline, te vlage so pa deležni tudi paradižniki, ki po slabih 4 mesecih bodo tudi veseli same vode na sami gredi. Pri vseh teh trikih je vrtnarjem najbolj zanimivo to, da se paradižnika ne zaliva. Dajte vsaj ta trik ali pa kateregakoli ostalega predstavljenega probati doma v rastlinjaku, pa poročajte rezultate spodaj v komentarjih, delite ta video z vrtnarskimi prijatelji, pa seveda ne pozabite uživati v vrtnarjenju.